Če bi se na današnji dan, 15. oktobra 2020, nahajali v normalnih, nekoronskih časih, bi odpirali 9. šahovski turnir, se pravi naš tradicionalni dogodek v okviru študentskega oktobra. Ker pa žal to ni mogoče, smo ga odpovedali. Ne odpovemo pa se dogodku, otvoritvi šahovskega kotička v Univerzitetni knjižnici Maribor. Knjižnica postaja vedno bolj ob študijskem prostoru tudi prostor druženja, preživljanja prostega časa in našim uporabnikom želimo omogočiti, da ta čas preživijo ob miselnih igrah. Zato smo stopili skupaj Železničarski šahovski klub Poligram, Klub prijateljev UKM in knjižnica. Vsi skupaj smo nekako zaslužni za to, da imamo v tem prostoru šahovski kotiček na mizi, ki je stara 70 let, izhaja iz šahovske olimpijade v Dubrovniku. Pripravili smo tudi priložnostno razstavo, saj se Univerzitetna knjižnica lahko pohvali z dvema pomembnima zapuščinama šahovskih velemojstrov, dr. Milana Vidmarja in Vasje Pirca. V vitrini se nahaja originalen zbornik iz te šahovske olimpijade v Dubrovniku. Jaz se res v imenu knjižnice zahvaljujem predsedniku gospodu Slavku Izovišku za to priložnost in želim temu šahovskemu kotičku dolgo in uspešno življenje, tako kot smo zapisali ob otvoritvi tega kotička, morda, kdo ve, se ob tej mizi rodi nov šahovski olimpionik. Tako da hvala lepa in vas prosim, da morda potegnete prvo šahovsko potezo. No, hvala. Torej, v šahovskem klubu smo se z veseljem odzvali temu vabilu, da posodimo, da rečem tako, to mizo sem na to imenitno mesto. Veste, v Mariborskem železničarskem šahovskem klubu smo imeli štiri takšne mize. To so mize iz šahovske olimpijade v Dubrovniku. Kolikor vemo, koliko se je ohranilo, so bile izdelane vse v Sloveniji, poslane takrat Dubrovnik in potem tudi vrnjene, tako da jih je nekaj tudi še v šahovski zvezi v Ljubljani. Seveda je danes to malo drugače, kot se igra, ali pa tudi so že zelo stare, ampak veseli smo, da lahko na ta način se delujemo s tako ugledno inštitucijo, kot je Univerzitetna knjižnica. Saj smo nekako vsi šahisti v Sloveniji v zadnjih letih malce prizadeti, ker pač šah izgublja na pomenu. Ko samo pogledamo to razstavo, kaj vse so takrat pred 70 leti pisali o tem tekmovanju v Sloveniji ali pa kako so takrat mediji spremljali šah, kako je to danes, se je to precej spremenilo. Seveda gre za to, da je danes teh intelektualnih iger ali pa vsega, kar se počne po računalniku, mnogo več, ampak mi mislimo, da ima šah vendarle eno posebno vrednost. Gre za live igro, kjer noben človek ni tako pameten, kot so sedanji računalniki, ti so lahko močnejši v šahu, ampak gre za eno igro, za katero mi v klubu menimo, da ima lahko poseben pomen, predvsem za mlade. Zato tudi veliko pozornosti posvečamo šolam, za uspešnejše šahiste iz šolskih krožkov, ki vodijo naši trenerji po številnih šolah v Mariboru. Moram povedati, da je v Mariboru teh šahovskih krožkov mnogo več kot jih je, ali pa vse v severovzhodni Sloveniji mnogo več kot jih je drugod. In tudi organiziramo tako imenovano Štajersko kadetsko ligo za vse te boljše mladince iz cele severovzhodne Slovenije. Eno takšno tekmovanje bo jutri, ampak še ni čist jasno, ali ga lahko izvedemo. To imamo vedno na srednji gradbeni šoli. Seveda pa je zelo pomembna tudi ta dediščina, ki jo o šahu čuva Univerzitetna knjižnica.
velemojstra Vidmar in Pirc sta zagotovo bila najuspešnejša šahista v slovenski zgodovini šaha in če je tu njuna šahovska dediščina ohranjena za zgodovino, je to seveda izjemno pomembno. Seveda še posebej, ko gre za velemojstra Pirca, ki je svojo šahovsko kariero, ko se je z družino preselil v Maribor, začel v Mariboru kot gimnazijec, že kot gimnazijec je postal prvak Maribora in potem poznaje seveda mednarodni mojster in velemojster, pa edini slovenski šahist je, ki je, bom rekel, avtor ene šahovske obrambe, ki nosi njegovo ime, tako da je njegovo ime poznano po celem svetu. Jaz se veselim, če bojo tu študenti in vsi obiskovalci izkoristili to priložnost, da na tej, bom rekel, znameniti mizi in na starih figurah in na stari uri preizkušijo svoje šahovske sposobnosti, če pa bo koga to veselilo še kaj več, mi bomo kot klub tukaj pripravili tudi nekaj informacij, predvsem informacij o tekmovanjih, ki potekajo in kjer se lahko jih udeležujejo, ker so odprta tudi vsi tisti, ki jih šah zanima, tako da mislim, da bo to postala pomembna točka za razvoj šaha v Mariboru. Zato še enkrat hvala lepa, da lahko na ta način sodelujemo.